Lep pozdrav in dobrodošli na že četrtem Hervisem webinarju, Hervisov svetovalec, z vami sem spet Boris, zdaj me že dobro poznate, diplomiran športni trener in pa trener pri športnem društvu priprave. Hervisove webinarje lahko spremljate vsak četrtek, to tudi že veste, ob 18. uri, obravnavamo pa vedno kakšne aktualne teme na področju gibanja. Za vse tiste, ki imate vprašanja, torej med webinarjev lahko tudi glede na temo postavljate vprašanja, na desni strani imate chat, na nekatera bomo odgovorili na koncu, na nekatera pa na mailu oziroma po mailu. V današnjem webinarju bomo govorili o kardiovadbi doma oziroma kardiovadbi iz dnevne sobe. Zakaj smo se odločili za ta naslov? Predvsem iz dveh razlogov. Prvi je zaradi vseh teh trenutnih omejitev oziroma stanja zaprtja javnega življenja, prepovedi izvajanja kakršne koli skupinske vodene vadbe, torej ker ne morete na drug način vaditi, in pa veliko vas je bilo do zdaj zelo aktivni, ste bili zunaj. Zdaj pa zaradi vseh teh ukrepov, omejitev, priporočil, ki jih dajejo, nekateri enostavno ne upajo več vaditi zunaj, biti zunaj aktivni. Problem so tudi tisti, ki dlje časa delajo, dnevi so vedno daljši in če ste slučajno v službi do 16. 17. ure, je že skoraj nemogoče zunaj izvajati vadbo. Drug razlog pa je, da vas ima zelo velik doma kardio naprave. Torej, klasične kardio naprave, zelo malo pa jih dejansko trenira na teh napravah. Ponovat so služijo bolj kot kakšni obešalniki. Zato bomo danes govorili o kardio vadbi doma. Kadar govorimo o kardio vadbi, takoj oziroma večina pomisli na hujšanje oziroma izgubo kilogramov. Kardiovadba je, kot že samo ime pove, neka vadba, ki cilja na aktivacijo kardiovaskularnega sistema, torej, ki zbudi oziroma obremeni srčno-žilni sistem. Torej, dvigne se frekvenca srca in po žilah se pretaka več krvi. S tako kardiovadbo torej krepimo srce in ožilje, povečujemo pljučno kapaciteto in s tem povečujemo učinkovitost delovanja našega telesa. Torej, ne samo med vadbo, ampak tudi pri vsakodnevnih opravilih se pozna, če smo dobro kardio sposobni, smo tudi bolj, več dela lahko opravimo, boljše se počutimo, bolj učinkoviti smo. Najbolj znane oblike kardio vadbe so tek, plavanje, kolesarjenje, hoja v hribe, torej neki ciklični športi, ni pa nujno, da gre samo za ciklične športe, torej športe, kjer se ponavljajo eni in isti gibi. Torej vse vodene vadbe, igre žogo, ples, tudi borilne veščine, boks, zumba, aerobika, to so vse oblike kardio vadbe. Kardio vadba doma oziroma iz dnevne sobe je priporočljiva za čisto vsakega športnika oziroma rekreativca, posebej pa je priporočena za tiste, ki ne morejo izvajati drugih oblik vadbe. Torej, ki ne morejo izvajati nekih bolj intenzivnih gibov, nekih vaj za moč. To so predvsem popolni začetniki, ki niso nikoli bili aktivni, starejši, ki so zelo slabo gibalno učinkoviti, za tiste z res pretirano prekomerno telesno težo, za takšne, ki se vračajo po poškodbah, ali pa takšne, ki imajo kronične poškodbe, pa kakšne telesne hibe ali pa deformacije, je ta vadba doma iz dnevne sobe zelo uporabna. Zdaj, preden pa gremo na samo vadbo oziroma naprave, bi pa rad dan z vami govoril o par mitih in resnicah, ki krožijo o kardiovadbi. Torej, to so zelo take stvari, ki so zelo razširjene, že skoraj urbane legende, ljudje so jih sprejeli za svoje, čeprav ne držijo. Eno takih stvari je, da če želimo shujšati, moramo kardiovadbo izvajati v tako imenovani coni fat burninga oziroma coni kurjenja maščob. To je ponovat puls utrip srčni med 130 pa 140 utripov na minuto. To bi naj bila tista cona, kjer se najbolj kurijo maščobe. Tako kot sem vam zadnjič povedal, da če trenirate počasi, trenirate počasnost in ste počasni, je tukaj enak primer, če trenirate nizko intenzivno, porabljate malo kalorij. To so spet zakonitosti športnega treniranja in mimo tega ne moremo. Je res, da če trenirate pri nizki intenzivnosti, je delež kalorij, ki se pridobiva oziroma porablja iz maščob, nekoliko večji kot delež kalorij, ki se porablja iz drugih virov, ampak še vedno z nizko intenzivno vadbo porabimo zelo malo kalorij. Z visoko intenzivno vadbo oziroma z bolj intenzivno vadbo porabimo več kalorij, kar je bolj pomembno kot iz katerega vira prihaja večji delež. Drug mit je,
da so nekatere naprave bolj učinkovite, boljše za vadbo kot druge. To je ta top shop mit, kjer boste z napravo aktivirali vse mišice in boste trenirali vse mišice svojega telesa. Tudi to nikako ne drži. Naprave oziroma vadba na napravah je bolj ali manj enaka, koliko je naprava oziroma vadba učinkovita, določa spet intenzivnost. Če bi teoretično obstajala naprava, ki bi aktivirala vse mišice v našem telesu, bi še vedno porabili zelo malo kalorij, če bi na njej izvajali zelo lahkotno vadbo. Torej, ni pomembno, kakšna naprava, ampak kakšen trening oziroma koliko intenzivni trening mi izvajamo. Tretji mit je pa zelo tak, ko ga ljudje ne radi slišijo, ampak zelo resničen. Torej, s povečano telesno aktivnostjo ne boste izgubili odvečnih kilogramov. Oziroma, samo s povečano telesno aktivnostjo, s treningom ne boste izgubili kilogramov oziroma shujšali. Povečana aktivnost poveča potrebo po energiji in poveča energijski vnos. Torej, več kot treniramo, bolj smo lačni in več bomo tudi pojedli. Čeprav smo pridni, treniramo vsak dan, tudi po dlje časa, po uro, uro, po pol, še vedno ne smemo jesti, kadar želimo, pa kaj si želimo. V bistvu ne obstaja noben športnik na tem planetu, ki bi lahko jedel, kar želi, kadar želi. Tudi kolesari, za primer, so ekstremni zdržljivostni športniki, trenirajo po 5-6 ur na dan, noben kolesar ne more jesti toliko ali pa tisto, kar bi želel. Torej, sama vadba ne bo nikoli prinašala želenih učinkov, kaj se izgleda tiče, ampak je vedno v kombinaciji z hrano. Danes bomo govorili o kardiotrenažerjih oziroma o vadbi na kardiotrenažerjih. Torej, govorili bomo o sobnem kolesu, o tekalni stezi, eliptičnem trenažerju in pa veslaču. To so naprave, ki jih ima največ ljudi doma ali pa so najbolj pogoste v fitness centrih. Torej, slej ko prej ste se že srečali z njimi. Tisti, ki ste že kdaj trenirali na teh napravah, ali doma, ali v fitness centrih, veste, da je to zelo mučna vadba na njih, zelo dolgočasna. Ponavadi imamo občutek, da se čas ostavi. Obstaja zelo en zanimiv pregovor in sicer, če misliš, da minuta hiter mine, še nisi nikoli bil na tekaški stezi. In res je tako, res se vleče. Danes, oziroma z današnjim webinarjem, bi vam rad pokazal, kako malo popestri tako vadbo, da bo bolj zanimiva, bolj učinkovita, predvsem pa, da boste imeli večjo motivacijo se jo lotiti. Preden pa gremo na naprave, pa bi rad nekaj osnovnih priporočil, preden se lotite nakupa naprave. Torej, če ste pred tem, da bi se lotili nakupa takšne kardio naprave, se morate vedno najprej vprašati, zakaj bom jaz to kardio napravo uporabljal. Potem se morate vprašati, koliko ljudi bo uporabljalo v vašem gospodinstvu in pa kako velike in težke so te osebe. To so zelo pomembne informacije o tem, ko kupujete kardio napravo. Zdaj, ljudi, ki kupujejo, ločim oziroma bom ločil nekje v dva segmenta. Prvi segment, ki kupujejo te naprave, so ljudje, ki bi radi se rehabilitirali po poškodbah, ki bi radi izgubili kilograme, torej ki so izrazito prekomerno težki. Tisti, ki so zelo slabo, gibalno slabo učinkoviti, torej starejši ljudje, tisti, ki dolga leta ali pa nikoli niso bili aktivni, tisti, ki imajo kakšne telesne prizadetosti, kakšne hibe, za tiste je dovolj, da kupijo neko osnovno napravo, neko entry level, torej vstopni model, cenejši model. Če pa sodite v drugo skupino, torej tisti, ki pa radi na teh napravah izvajali trening, da boste v slabem vremenu naredili trening noter na mesto zunaj, da boste zdrževali formo čez zimo, da bo te naprave kot del vaše bazične priprave na naslednjo sezono, pa nikakor ne kupujte vstopnih modelov, ker vam bo žal. Če boste kupili vstopne oziroma podcen modele, boste razočarani, ker naprava ne bo zadovoljila vaših pričakovanj, dobili boste kvaliteto, ki ni namenjena resnemu treniranju. Torej, če se odločate o resnem treniranju, morate kupiti tudi resno napravo, čisto enostavno. Kar se tiče učinkov teh kardio naprav, so med seboj zelo podobne, zelo enake. Nobena ni zdaj boljša ali pa bolj zdrava od druge. Imajo pa različne posebnosti, eno pa še bolj ena naprava, enim druga in to bomo zdaj si ogledali. Začeli bomo s sobnim kolesom. Torej, sobno kolo je najbolj poznana, najbolj razširjena, tudi največji krog uporabe ima sobno kolo. Na levi strani vidite dve sobni kolesi, entry level oziroma začetni level, na desni strani je spinner,
torej tisti za resno treniranje. Sobno kolo oziroma spinner je primeren za vsakega posameznika, ne glede na njegovo gibalno učinkovitost. Torej, primerna za tiste z izrazito prekomerno telesno težo, za res starejše, ki so gibalno neučinkovite, za telesno popolnoma neaktivne. Zato, ker ga zna vsak uporabiti, gre za čisto osnovno obliko gibanja, ne zahteva nobene posebne tehnike, nobenega posebnega znanja, nobene posebne dodatne opreme. Na njej gibe, ki jih izvajate na njej, so najmanj intenzivni izmed vseh naprav, so najbolj kontrolirani oziroma omogoča spinner oziroma kolo najbolj kontrolirani gibe, ni nekih sunkovitih gibov, ni nevarnosti poškod, ni nevarnosti pacev. Druga naprava, govorimo o eliptičnem trenažerju oziroma eliptiku, je zelo priljubljena kardio naprava, ogromno ljudi jo ima doma, nekaj let nazaj so bili zelo velik hit, če se spomnite. Je ena od dveh naprav, o katerih danes govorimo, kjer dela tudi zgornji del telesa, torej kjer aktiviramo tudi roke. Je motorično bolj zahtevna, bolj zahtevni gibi kot pri kolesu, saj zahteva uskladitev oziroma koordinacijo rok in rok. Zdaj pri počasnih gibih to ni tak problem, pri bolj intenzivni vadbi, pri višji frekvenci pa za nekatere lahko zelo izzivalno to oziroma težko. Ni namenjena čistim začetnikom oziroma tistim, ki so gibalno neučinkoviti. Ne veliko začetnikov, kot tistim, ki so gibalno neučinkoviti. Torej, izrazita previsoka telesna teža. Starejši ljudi, kjer lahko pride do nekih nenadnih sunkov, pacev ali pa izgube ravnotežja. Je pa zelo priporočljiva za tiste začetnike, ki šele začenjajo z aktivnostmi, da to povzroča to osnovno razvitost gibalnih sposobnosti, po domači nabiranje kondicije, preden se loti od drugih športov. Da pa ne bo pomote, eliptični trenažer in pa tudi kolesa in vse na druge naprave so pa namenjene tudi zelo resnemu treningu. To je tisto, kaj sem prej govoril, če kupite resno napravo, je namenjena tudi zelo resnemu treningu. Torej, dober eliptik ima več kot 30 stopen opora, strajnik je lahko 30 kg ali tudi več, ima Bluetooth povezavo, s katero se lahko povežete z raznimi aplikacijami in vam nudi res izziv pri treningu. Naslednja naprava so tekalne steze. Tekalne steze, oziroma tekaške steze, so zelo specifična naprava, predvsem kar se tiče zasedenosti prostora, pa tudi najdražji so med vsemi štirimi napravami. Spet tukaj obstajata nekje dve skupini ljudi, katerim priporočam nakup tekalne steze. Prva je za tiste, ki se rehabilitirajo po hudih poškodbah. Torej po takih poškodbah, kjer bo rehabilitacija trajala več mesecev. Za takšne, ki imajo kakšne telesne okvare, pa telesne prizadetosti, ki zahtevajo vsakodnevno gibanje, to gibanje pa za te ljudi težko oziroma rabijo neko oporo in ne morejo vsakič ven, ne morejo sami tega izvajati. Druga skupina pa so tisti res zagreti tekači, ki bi radi kadarkoli naredili dober tekaški trening, ne glede na to, kakšno vreme je zunaj, katerem letnem času smo. Če ne sodite ne v eno, pa ne drugo, vam veliko bolj priporočam nakup spinarja oziroma sobnega kolesa kot pa tekalni steze, ker ga boste več uporabljali. Je edina naprava na tem seznamu danes, med temi štirimi, pri kateri morate paziti na pravilno velikost. Če boste kupili premajhno tekalno stezo, ne boste mogli vaditi v polnem obsegu. Posebej to velja, če ste preveliki. Če ste 1,80 m, 1,90 m, morate že zelo paziti, kako veliko tekaško stezo kupite. Obvezno jo preizkusite, to velja seveda za vse naprave, da vidite, a zadovolji vaše pričakovanja, ki jih imate od te naprave oziroma od tekalne steze. To je zelo pomembno. Ima pa tekaška steza eno dobro lastnost, ki jo pa nima nobena od ostalih treh naprav. Torej, sama vadba krepi kosti. Verjetno veste, da z leti izgubljamo gostoto kosti, kosti postajajo vse bolj krhke. Vsi govorijo o pravi prehrani, o prehrambenih dodatkih, o vitaminih, o dovolj kalcija za krepitev kosti, nihče pa ne pove, da če ne boste izvajali gibov, ki presegajo sile v telesu 1G, ne pride do krepitev kosti. Torej, če ne izvajate gibov, kot so tek, skoki, hoja po stopnicah nazdol, ne boste krepili svojih kosti, pa tudi, če uporabljate vse prehrambene dodatke za krepitev kosti. Torej, sile morajo biti večje od 1G. Zadnja naprava
o kateri bomo danes govorili, je pa veslač. Veslač je zelo posebna naprava, verjetno najmanj med vami pozna oziroma je trenirala na njem. Je pa naprava, ki aktivira vse največje mišične skupine, torej aktivira največ mišičnih skupin od vseh naprav, o kateri danes govorimo, tudi do 84% vseh mišic v telesu. In je pa druga naprava danes, o kateri govorimo, kjer aktivira celotno telo oziroma tudi zgornji del telesa. Je zaradi tega, ker aktivira zgornji del telesa, zelo priljubljena in razširjena v fitness centrih, je obvezni sestavni del funkcionalne vadbe, funkcionalnih treningov, primerna za vse vadeče, zahteva pa največji nivo znanja od vseh teh štirih naprav. Dobra stvar veslača je tudi ta, da ne gre za neke vsakdanje gibe, torej ne trenirate, ne ponavljate istih obremenitev, pa mogoče zaradi tega malo večja motivacija do treninga. Tako, naprave smo obdelali, zdaj pa gremo na trening. Zdaj, vsak trening se začne z ogrevanjem in pri ogrevanjem vam priporočam, da si zamislite ogrevalno rutino. Ogrevalna rutina je pomembna. Ogrevanje je namenjeno pripravi telesa na vadbo. Zdaj, a je to fizična priprava ali pa tudi mentalna. Takrat, ko vam ni do vadbe, ko ste leni, ko se ne morete spraviti, naredite ogrevalno rutino 10-15 minut, telo se bo pripravilo na vadbo in tudi glava se bo pripravila na vadbo, verjamte mi. Tu sem vam pripravil tri primere treningov ogrevalne rutine. Prvi primer, postopoma dvigujemo intenzivnost brez odmora, torej vsakih 30 sekund za par procentov dvignemo intenzivnost in se tako ogrejemo. V drugem primeru je primer intervalne metode, kjer se izmenjuje intenzivnost in pa lahkotno gibanje oziroma počitek. Tretja metoda je piramida, kjer se počas povečuje delež intenzivnosti in zmanjšuje delež odmora. Kar se pa same vadbe tiče, pa sem danes pripravil 5 metod za treniranje doma. Prva metoda, kot lahko vidite, je dolgotrajen enakomerni napor. To je osnova vsake kardio vadbe, neprekinjen napor v dolžini 30 do 60 minut ali dlje. Zunaj je to super za izvajati, noter je zelo mučno. Žal je to še vedno najbolj pogostejša metoda, žal pa zato, ker je najbolj monotona, najmanj učinkovita na razvoj gibalnih sposobnosti, pa najtežja za psiho vadečega. Druga oblika je intervalni trening. Tukaj ne mislim neke intenzivne intervale, ampak predvsem izmenjava tega vadbe oziroma intenzivnega dela in pa počitka, torej bolj časovne izmenjave. Tretja metoda so težki prenosi, verjetno je za katerega prvi slišite za to metodo treniranja. Namen oziroma smisel te metode je, da napor na napravi, opor na napravi nastavite na takšen nivo, ki vam nudi kar precej upora oziroma kar precejšen izziv, če seveda imate napravo, ki dopušča to. Frekvenca gibanja je seveda posledično zelo nizka, to je pri kolesarjenju približno 60 obratov na minuto, pri eliptiku 50 obratov na minuto, torej zelo počasni, težki gibi. Pri takem treningu se mišice aktivirajo malo na drugačen način, moč je enaka, niste močnejši, pa da bi več moči dali od sebe, ampak je pa navor v mišicah večji. Večji občutek napora in super za razvoj zdržljivostne moči. Četrta metoda je seveda nasproti težkim prenosom, torej hitra frekvenca oziroma šprinti. Tukaj upor veliko lažji, ne sme biti prelahek, ampak veliko lažji, kadenca gibu je pa zelo, zelo, zelo visoka, v bistvu maksimalno visoka kot lahko. Tukaj aktiviramo predvsem hitra mišična vlakna, privajamo se na spremembe ritma, navadimo se na hitrejšo, boljšo regeneracijo, navadbo in tako naprej. Zadnja metoda, kardio vadba z kombinacijami z vajo za moč. Verjetno tudi, do zdaj še niste pomislili na to, ampak v kardio trening lahko zelo uspešno, zelo učinkovito vključite tudi vaje za moč. Tako da so vaje za moč nek intenzivni del, kardio, gibanje pa počitek. Pripravil sem nekaj primerov treningov, ne rabite si zapisovati, vse boste dobili preko maila, sam poslušajte, da malo razložim,
kako sem si zamislil te zadeve. Torej, prva je neka kombinacija dolgotrajne intervalne metode. Vsi poznate intervalno metodo, lahko jo zelo uspešno kombiniramo tudi z dolgotrajno. Torej, izvajamo kratke odseke intenzivnosti na nek odmor, na koncu dodamo lahko 20, 30, 40 minut dolgotrajne metode. Okay? Malo si pogledajte treninge, jih pa boste seveda dobili preko mailov. Torej, imamo spet dolžino, intenzivnost, odmore, število ponovitev, vse si določate sami glede na vaše potrebe oziroma želje. Drug primer treninga je trening s težkimi prenosi. Upor na napravi, če vam naprava to omogoča, nastavite nekje na 70-80% maksimalnega upora. Frekvenca, kot sem že prej povedal, je zelo majhna in izvajate treninge na takšni zelo kratki frekvenci. Primer 10 minut na težkih prenosih plus 5 minut počitek, lahkoten počitek. Lahko date 2 minuti težke prenose, 1 minuto zelo hitre, torej kombinacija s hitro frekvenco in pa spet 2 minuti lahkotno in pa tako naprej. Zelo podobno je pri hitri frekvenci s tem, da tu so intervalni deli oziroma odseki veliko krajši, zato ker gre za veliko bolj intenzivno gibanje. Namen je seveda aktivirati hitra mišična vlakna, tist del treninga, ki je namenjen hitri frekvenci, naredimo maksimalno hitro oziroma maksimalno intenzivno, potem pa sledijo dolga obdobja lahkotnega gibanja oziroma počitka. Tu imamo primer 3x 30 sekund, odmor 30 sekund, torej to je 3 minute, potem pa 10 minut lahkotnega, da se telo sestavi, da se spet vse spostavi v telesu nazaj in spet ponovimo take serije. Zadnja metoda pa je kardio vaja v kombinaciji z vajami za moč. Tu sem vam tudi za vsako napravo posebej napisal dva primera treningov, torej spet gre za kombinacijo, kjer izvajate lahkotno kardio vadbo nekaj časa, nekaj intervalno obdobje, potem pa jo popestrite oziroma dodate vaje za moč. Lahko so klasične vaje za moč, lahko so kombinirane, lahko so zelo specifične, lahko so zelo eksplozivne, potem pa spet greste nazaj na kardio napravo, kjer se z gibanjem, z lahkotnim gibanjem spočijete in pripravite na naslednjo serijo oziroma naslednjo rundo. Sama vsebina pa je odvisna predvsem od vaših želja oziroma od potreb, tist, kar želite od vadbe, temu prilagodite kardio del in pa seveda tudi vaje za moč. Torej, če ste bolj usmerjeni v tek, boste večjo pozornost dali vajam za moč nog, ne toliko za zgornji del telesa. Tako pa smo prišli do konca. Hvala za pozornost. Upam, da vam je bilo všeč. In upam, da ti treningi ne bodo stali samo na mailu, ampak da bodo se preselili tudi v vašo dnevno sobo oziroma na vaše naprave. Se vidimo naslednji teden. Nasvidenje. Živjo, sem Grega Černe, vodja nabave v Hervisu. Zdaj glede na to, da Boris, hvala, si večino podrobnosti, kako trenira za doma že povedal, bi se jaz dotaknil malenkost bolj tehničnega dela, se pravi, zdaj vemo približen, kakšno vrsto naprave zbrat za vadbo doma, mal bi se pa dotaknil tako, da vemo tudi mogoče, koliko zahtevno napravo rabimo za kupiti doma, pa na katere karakteristike moramo biti predvsem pozorni, da bo da bo naprava ta prava. Se pravi, pri tekalnih stezah je pomembna predvsem moč motorja. Za težje treninge, se pravi, za bolj zahtevne tekače, za intervalno vadbo, morate gledati tako napravo, ki bo imela dovolj konjskih moči, se pravi, bo dovolj zmogljiva za nas. Predvsem za hitrejše tekače, se pravi, za bolj zahtevne profesionalne tudi mogoče, mora imeti tekalna steza dovolj visoko, maksimalno hitrost. Se pravi, če vi tečete 20-25 km na uro, verjetno ne bo dovolj tekalna steza, ki ima maksimalno hitrost samo 18 km na uro. Ne? Potem za bolj zahtevene uporabnike oziroma za tiste, ki bi radi nekaj več, mogoče tudi motivacije, bi radi verjetno kupili tudi tekalno stezo, ki ima gor interaktiven ekran, se pravi, lahko trenirate s prijatelji, lahko trenirate z neznanci iz celega sveta, lahko trenirate ne, berlinski maraton, se pravi, boste dejansko tekli tam, kjer boste želeli po svetu. Potem je potrebno tudi gledati predvsem nosilnost, se pravi, za težje uporabnike moramo gledati, da ima steza nosilnosti ne,
100, 120, 140 kg, zato da še vedno normalno obratuje in zmore pač to višjo težo uporabnika. Pri sobnih kolesih bi razdelil v bistvu sobna kolesa na nekakšne tri glavne karakteristike oziroma tri glavne range, se pravi neko vstopni cenovni rang, srednji cenovni rang in pa visoki cenovni rang. Se pravi pri vstopnem cenovnem rangu so to najbolj enostavna kolesa, potem ponavadi imajo to, se pravi analogno oziroma na roke se štima težavnost, se pravi nimajo tega narejeno elektronsko, so manj interaktivne, ponavadi je zaslon zelo enostaven, je preklopljen s pomočjo baterije, se pravi se niti ne rabi preklapljati v elektriko in omogoča enostavne karakteristike, se pravi pove vam, koliko daleč kolesarte, kakšen je vaš puls, koliko dolg kolesarte in pa omogoča zelo malo, se pravi ponovat vedno samo enega uporabnika. Nek srednji rang, ki je mišljen tudi za najširšo publiko, je priklopljena elektriko, ima ponovat že kar nekaj interaktivnosti na zaslonu, ponudi nam tudi osnovnih 10 do 15 vat, se pravi, tudi če recimo nimate trenerja kot je Boris, vam lahko sam trenažer že sestavi vadbo za, ne vem, približno eno uro, delate intervale glede na to, kako vam sam trenažer oziroma sobno kolo naredi, se pravi, težavnost. Da se tudi več uporabnikov postaviti, se pravi, če boste trije iz družine vsak posebej trenirali na tem sobnem kolesu, bo za vsakega posebej beležil aktivnost in se bo tudi videl, kako pa kaj je kdo napredoval. Zdaj pa visoki rang je pa seveda za bolj zahtevne športnike ali pa tisti, ki si radi več prvošte, se pravi dejansko simulirajo kolesarjenje v naravi, se pravi tudi drža je bolj športna, ni mišljeno samo za tiste, ki mogoče bi radi popoldne mečkem se razgibali ali pa rehabilitirate po poškodbi, ampak je v bistvu gre vse bolj v pozicijo tekmovalnega kolesa. So tudi bolj nastavljiva, bolj zmogljiva, se pravi, to so tudi spinerji, ima več prednastavljenih treningov in pa so bolj interaktivni zasloni in pa različne aplikacije. Se pravi, ta sobna kolesa moja ponovati tudi povezljivost prek Bluetooth, tako da se da povezati na Zwift, ki je zelo popularna aplikacija in pa neki naših sobnih koles je tudi opremljenih z iFit tehnologijo, se pravi, da imate lahko virtualnega trenerja, ki na vas kriči med treningom, kakšen tempo morate kolesariti in pa tako dalje. Vsa ta dražja sobna kolesa so ponovadi tudi ergometri, se pravi, da merijo moč v vatih, kar je tudi povsem potrebno doskrat tudi za kakšne srčne bolnike, ki imajo točno predpisano vadbo po vatih. Se pravi, ena pozitivna zadeva vseh naših naprav, ki jih imamo v sortimentu, je to, da nudimo podporo, se pravi, z vsemi rezervnimi deli še dolgo potem, ko ste zadevo kupili in pa da nudimo tudi za vse naprave, kjer je slučajno kakšna težava, servis na domu. Se pravi, pokličete nas in pride serviser na dom, pregleda napravo, zamenja in lahko spet normalno trenirate naprej. Zdaj še ena zadeva, ki se od začetka Boris že dotaknil, vsi poznamo koga, pa mogoče tudi kdo med vami tak, ki ima doma kakšen električni trenažer, sobno kolo, ki ga obeša po domač povedan cunje, se pravi, da se nabira prah in ga ne uporabljamo zato, ker ni motivacije. Vsi vemo, da je na kolesu zuni v naravi, ko gremo čez kakšen hrib, kot prelaz, veliko lažji 4-5 ur sedeti, kukor pa mogoče pol ure znotraj dnevne sobe, zato mogoče tudi par pripomočkov, kako si pač skrajšati to vadbo doma. Ne? Jaz si recimo, ko grem na trenažer, si pač grem kakšen podcast, zraven gledam kakšen video, ne priporočam pa, da berete knjige, no? Ker se potite precej, znotraj precej bolj, kukor pa zuni, zato ker vam veter piha in boste knjigo ničel. Skratka, glede na to, da smo dobri računalnikov, nam računalniki omogočajo zelo veliko interaktivnosti in dejansko lahko znotraj dnevne sobe tekmujete s tekmovalci iz celega sveta, kar nam zelo omogoča to, se pravi, večjo motivacijo. Pomembno pri motivaciji je tudi to, da si pri vaših treningih zastavljate manjše cilje in jih sproti dosegate. Prav, če imate en ogromen cilj in ga ne boste nikoli dosegali, vam motivacija avtomatsko pade in boste verjetno gledali televizijo med tem, ko se bojo cunje sušile na sobnem kolesu. Imamo tudi dve vprašanje, ki smo jih dobili od vas. Prav, prvo je bilo, koliko časa naj traja vadba na sobnem kolesu, da bo najbolj učinkovita. Ta zadeva je v osnovi zelo relativna, zdaj odvisno od pripravljenosti, odvisno od zahtev, se pravi, odvisno od
vašega telesa. Jaz bi rekel, da nekje v osnovi 3-4 ure na teden, se pravi 45 minut do 1 uro naenkrat, več je za glavo že precej težko in pa tudi, če delate intervalno vadbo, je 1 uro v enem dnevu dovolj, da oddelate svoje. Drugo vprašanje, se pravi, ima majhno sobo 7 kvadratov, katera naprava je najbolj primerna, da bo najhitrejši učinek vadbe. Se pravi, v ponudbi oziroma na trgu je kar neki tekalnih stez, ki so zelo lahko zložljive, se pravi, med vadbo zasedejo precej prostora, ko ne vadimo, se jih pa zelo lahko zloži. Sobna kolesa je zelo težko zložiti, se pravi, za majhno sobo sobno kolo načeloma ni priporočljivo. Zdaj, če bi res radi kolesarali, je tukaj tudi mogoče še ena peta opcija, je trenažer, se pravi valčki, da se da kolo na valčke in pa to, se pravi, ko ne vadite, se pa pač kolo pospravi, trenažer se zloži v omaro in je to to. Zdaj, poleg vsega, glede na to, da pač radi skrbimo za to, da so stranke zadovoljne, pa za to, da se boste gibali tudi znotraj dnevne sobe, glede na to, da ven ne smemo, smo vam pripravili tudi eno ugodnost, se pravi, sredi webinarja ste lahko že videli za vse udeležence, vam nudimo 50 evrov popusta pri nakupu naprave nad 500 evrov in pa, kakor že veste, glede na to, da je nakup prek spletne trgovine edina možnost, vam nudimo tudi, se pravi, je ugodnost pri nakupu nad 50 evrov za 100 poštnine. Se pravi, jaz bi se v tem trenutku zahvalil Borisu za sodelovanje, zahvalil bi se vam za udeležbo. Jaz mislim, da ste zvedeli kar dost koristnih informacij. Karkoli so še dodatno vprašanje oziroma nek povzetek, ko bomo poslali tako, kot ste že navajeni po mailu. Zdaj predlagam, da tisti, ki imate sobna kolesa, tekalne steze, eliptične trenažerje in veslače, da greste oddelati en trening, ki vam ga je predal Boris, ostali si pa lahko malo pogledate, katero napravo bi imeli doma, da boste vzdržvali kondicijo za drugo sezono, da boste naredili bazo ali pa rehabilitirali po kakšni poškodbi. Tako da hvala lepa.